V letošnjem tekmovanju Zvezde pojejo, pravzaprav Maribor zastopajo, nekako bi jaz rekla, tri legende. Dve pevski, oziroma ena pevska, to je Lidija Kodrič, ena fotografska, to je Smiljan Pušenjak in ena glasbena, to je Edvin Fliser, ki je pravzaprav avtor pesmi, ki jo bosta tokrat s Smiljanom prepevala. Kako sta se Lidija vidva s Smiljanom pravzaprav našla? Ja, midva se poznava že vrsto let, ampak bolj se poznava takrat, ko smo ustanovili društvo Ezlek in on je tu član v upravnem odboru, jaz tudi, ne, da se pohvalim. In večkrat, tako ko smo se našli, smo tudi kakšno zapeli in sem opazila, da zelo lepo Smiljan poje, da ima en krasen tenor in pol pa je kar tako slučajno moja prijateljica Irena Gržina, ki je najina prijateljica, rekla pa zakaj pa ne bi prašali Smiljana, če za eno tako kombinacijo. In tako se je začelo in upam, da ne bo to zdaj konec najne uspešne karijere. Veliko ste v življenju peli duetov tudi, mislim, v skupinah, recimo ona in oni pa to, ampak takrat ste bili vsi skupaj, bom rekla, profesionalni glasbeniki, ne? Kako je peti zdaj, recimo, Smiljan je vendarle, kar se tega tiče amater, ne? Ja, no ja, zanimivo je, vznemirljivo, hec mora biti, se končno od tega se moja karijera ne bo spremenila, ampak nasprotno, mogoče ravno v eni novi smeri in ni razloga, da nam ne bi uspelo še kdaj, tako da sva na dobri poti. Izbrali ste pesem Edvina Fliserja o Mariboru, zakaj? Zato, ker je krasna pesem. Zato, ker je Maribor krasno mesto, zato, ker sem jaz zaljubljena v muziko, v dobro muziko in v svoje mesto.